Dobrodošli na sprehodu po programu prednosti Zame, ki je namenjen prav vam, če ste stranka zavarovalnice Generali ali pa ne. Ste ogreti? Gremo! Spletna stran je razdeljena v tri vsebinske sklope. Vidni so vsem obiskovalcem, če pa se registrirate, se vsebina prilagodi vašemu statusu. V zavihku z ugodnostmi vas čaka najnovejša ponudba naših partnerjev, ki vam prinaša nova doživetja in prihranek. Za lažji pregled je razdeljena na področje. Šport in prosti čas, turizem, dom, zdravje, ponudbe term in ponudbe za mlade. Po registraciji lahko izberete poljubno število ugodnosti in zanje prejmete e-kupon, bodi si po elektronski pošti, bodi si v svojo mobilno denarnico in ugodnosti unovčite pri ponudniku. Pod zavihkom zavarovalne prednosti boste ob registraciji našli vse prednosti za naše stranke. Popuste pri zavarovanju, številne finančne ugodnosti in izboljšano raven storitve. Pod zavihkom zdravje čakajo številni nasveti za zdravo in aktivno življenje, z okusnimi nasveti, idejami za izlete ter dnevnimi zdravimi namigi za dobro voljo in še boljšo kondicijo. Mobilna aplikacija Zame pa je virtualni osebni pomočnik za zdrav življenjski slog, ki vas nagrajuje z ugodnostmi programa Zame. In to brezplačno. Najprej si zastavite osebne cilje, upoštevajte nasvete in sodelujte v izzivih. Nato pa po uspešno doseženem uživajte v zasluženih nagradah. Registracija v programu prednosti Zame je brezplačna in enostavna, saj vam vzame le nekaj minut, opravite pa jo lahko na spletni strani ali v mobilni aplikaciji. Za še več informacij se sami sprehodite po spletni strani, si oglejte seznam najpogostejših vprašanj ali nas pocukajte za spletni rokav.